Brezskrbno komunicirajte doma in v tujini. Izberite paket Mobitel EU neomejeni za samo 23 evrov na mesec. V Sloveniji vam prinaša neomejene klice, sporočila in kar 3 GB prenosa podatkov. Omogoča pa vam tudi brezskrbno komunikacijo v ostalih državah Evropske unije, kar plačate po porabi, a največ 2,9 evra na dan. Zgodbe, ki jih je vredno deliti. Telekom Slovenije.